komaj vajeni. To je neposrednost umetniške izkušnje, s katerom je gospod Zupet povsem osvojil. Takole pravi v zbirki Razmišljanje erotika tuje dežele, tale knjiga. Pravi takole gospod Zupet. Ne odnehajte z iskanjem. Družba je utrujena tvorba. Se splača vihteti čez njo biš. Na pravi poti ste, če ste omalovaževani in sami. Ne obupajte nikoli. Svet se vam posmehuje, Bog pa vas je izmed sveta odbral. Sem se spomnil v tej misli, ki želela takšno moč duha na filozofa Kierkegaarda, ki ga je vaš brat Janez Zupet, izvrsten jezikoslovec, filolog, prevajalec, iz več jezikov prevajanja. Kierkegaard pravi nekje, množica je laž. In vi pravite skupaj s evangelistom Janezom, svet se vam posvehuje, Bog pa vas je izmed sveta odbral. Kakšna moč je v tem, kakšna modrost je v teh besedah. In res, če pogledamo v evangeliju, kadarkoli nastopi Jezus pred množica ga niti enkrat ne razume. Množica je laž, ampak Bog je svet premagal, Kristus je svet premagal. Ampak ta zmaga Kristusa nad svetom je šla skozi trpljenje, šla še skalvarijo. In to je vaša izkušnja, vaše življenje. Tako ste vi živeli svojo umetniško poklicanost. Ko smo prej se dotaknila 60 let, ko ste se upisali na akademiji, pa se nikoli niste zares počutili sprejetega tam, kjer se je rojevala abstrakcija in razpadala klasika, ste se potem znašli v bolnišnici okolju in tam, kjer je zamerila sveta, zamerila družbe, je to nazadovanje iz akademije upodobljujočih umetnosti v bolnišnico za živčne bolezni. Ampak vi ste pokazali, da je bilo treba iti tam skozi, da ste uspeli potem na platnu izraziti človeško obličje, ki ga je akademija v tistih letih zadevala. In takole ste napisali o svoji bolezni, namreč v polju so začeli nastajati pravzaprav prvi mojstrski portret. Takole ste napisali, to je iz knjige Sončnice za Ivana. Bolezen očitno ni vedno gospodar človekovih meja, temveč nasprotno, lahko poveča zaznave in jasnovidnost. Nekaj dodati temu citatu. Vi ste skozi bolezen, ste začutili človeka v tej globini, da ste lahko ustvarili vse te velike portrete. Trpljenje je prečistilo vašo. Umetnost nastaja tudi iz patologije, to se pravi iz motnih stanj, iz nevrotičnih stanj in podobno. Vse mogoče se vključuje v te stvari, ker ti hočete tak problem rešiti, recimo francosko revolucijo v teh glavnih protagonistih Mirabeauju. To je silno zapleten čas strahot, nasilja, vse to nastane zaradi ideje o enakosti. In ta revolucija ima svoj smisel in svoj nesmisel. Svoj smisel ima v tem, da so ti ljudje, ki so bili protagonisti izpostavljeni v revoluciji, v revolucijskem času, take tragične usode doživeli. Tragična usoda je bogata usoda.
to ni plehka usoda. Ker Mrak je tudi povedal, da to, če nekoga avto porost, to ni tragedija, ampak žalostni dogodek. Tragedija pa čisto nekaj drugega. In tragična figura je človek, ki se na lastno pest izpostavlja za nek res, ki ga je dočutil, da ga je treba v človeško pomnjenje zapisati. To se pravi, nekje mora človek izdati tisto poslednjo besedo, ki mu je dano, oziroma tisto poslednjo besedo, ki lahko dejansko nek zaplet, neko nerazrešljivost družbe in tudi kulture lahko popelje ven. Mrak je tisti, ki bo iz te kulture ven prišel enkrat. Ker se je preveč namučil, da bi bilo to delo kakorkoli zastojno, ker tudi ni nič na to gledal, kot prav, če se nekdo se lahko tako posti in ne strada, če ni poklican, je vse za manj. Nima kaj početi. Tukaj so pač ti nasprotstva, da ljudi umetnik moti, ker jih ne pusti pri miru. Umetnik je tisti, ki posega v resnico, ki jo oznanja takrat, ko je največji kaos, ki je izhod. Izhod je vendar v ljubezni. Brez ljubezni se ne da nič rešiti, rekel Mrak. In vi pravite v Sončnicah za Ivana, resnica je ljubezen in v njej je kisik, prostor in obilo dela. Resnica in ljubezen, ki sta eno. In dobro in lepota, ki se spajajo v eno celoto in prežavajo stvarstvo. Je to vaša umetniška vizija? Ja, v teh stvarih, kjer se jaz omejim, so preprosto čist biološki zakoni, ker jaz imam dnevno še zdaj injekcijo na 4 tedne, da sploh eksistira. In brez tega bi jaz čutil prvo avto, ali pa kakorkoli, ker sem probal opustiti in svoboditi. In jaz lahko danes prispiral neke risbe, ki jih vi poznate, ki ste jih bili pri meni, ali na razstavljanju, ki so bolj na lahek način pridobljene umetnine, drobne umetnine, ki nekaj pričajo, ki pač so žive, ampak spopadanje z svetovnimi dogodki, to pa pač ni moja domena. Jaz tukaj premalo domislim in tudi nimam koraža, da bi se kot revolucionar izpostavil. Verjetno umetnikova poklicenost ni v tem, da se zoprstavi svetu na način, kot ga pozna svet, ampak da sledi svoje poklicenosti in seže v svojem duhovnem življenju enostopno navzgor, nad svet. Da umre sebi in živi za lepoto. Ruski režiser Tarkovski, ki ga imate tudi vi zelo radi, ki vas je zelo močno zaznamoval s svojimi filmi, je rekel, da v času, ko se zdi, da barbarstvo použiva ta svet, ko se zdi, da barbarstvo v družbi zmaguje,
da nimamo drugega orožja proti temu, kot da se povsem posvetimo lepoti, kot da v umetnosti oznanjamo presežno harmonijo in se mi zdi, da je to tisto, kar vi počnete. Ja, renesansa je iskala lepoto, ne? In resnico, ampak večji del prevladuje lepoto pri njih. Karla Poločeva je pa iskala resnico. In lepota njenih del je korektura teh renesančnih del. On je delal tudi velike kartone na svetopisanske dogodke, ki jih čuva mestni muzej. Razstavljeno je bilo leta 3, v Ljubljani, možda je kdo videl, ali pa nihče, njeno razstavo. To so bile risbe in kipi. Ona je napravila v najtežjih časih, ko so hikajanski podrebniki v Mariboru slavili zmago leta 37 škofa Martina Slomška. To je kip pred stolnico v Celju. To lahko vidite, če odlišli v Celje. Njen učenec je bil Jakob Savinšek. Jakob Savinšek je bil največji kipar po vojni. Je delal vojno in mir v Celju. Ima tudi ogromno spomenik v Celju, tako da sta tam skupaj ona dva. Vsak na svoj način. To sem rekel, iskati resnico je hujša zahteva za človeka, kot iskati lepoto. Ker lepota nas hiti umavlja, tudi resnica nas umavlja, ampak golo resnico iskati, to je tisto premedniš, kot se reče, da se vdali po misli. Ampak tukaj so najrazličnejše različice. Kako o skrivnostnih rečih prijeti do resnice. Jezus pravi, jaz sem pot resnica in življenja. To se pravi, resnica je Božja domena in človek lahko samo temu teži, mora v svoji veri vztrajati, da se mi v resnici približuje. So pa tu zahteve in miline, že prestali Grki, ki so tragedije pisali sosebno občutljive dialoge, pisali, to sem zanj člom rekel, sem se začudil, ker sem to bral na skozi te tragedije, s kakšnim obzirom so se sovražniki med sabo pogovarjali. Jezus je rekel, ne zob za zob, pa glavo za glavo, ampak ljubite svoje sovražnike. In v tem je ena možnost, če tudi je ta večer mogoče skromno, ampak da saj na glas povem, da je možen izhod. Možen je izhod, da se pobrigamo za svojo vero, da nekaj dobrega naredimo bližnjemu. Mi smo preprosti ljudje, ker nimamo nekakšnih uradnih moči in tudi odgovornosti, ne, ampak odgovornost imamo predvsem zase. In umetniško ustvarjanje je način, kako se podarjamo sočloveku.